Pokrita dvorana s krožno tekaško stezo je izjemna pridobitev za slovensko atletiko. V resnici zdaj imamo idealne pogoje za trening atletike in za razvoj atletike na Dolenjskem. To je edini objekt v Sloveniji in še 500 km stran in jaz verjamem, da bo ta objekt služil svojemu namenu in da bo zelo koristen. Dvorano so težko čakali številni slovenski atleti. Praktično od prvega dne tako prihajajo športniki z vseh koncev Slovenije. Dolgo smo čakali na to dvorano in sem zelo vesel, da smo jo zdaj dobili in upam, da bo tudi za druge občine in kraje to zgled, da bi se še kakšna zgradila v prihodnje. No. Ja, moram reči, da mi je dvorana zelo všeč. Krivina se mi zelo dopade, ker ni preveč položna, tako da res nekako lahko narediš dobro hitrost gor. In tudi dvorana je zelo lepa, svetla. Seveda pa je to dobro, da tudi drugi atleti pridejo v našo dvorano, da se lahko primerjamo, delamo skupne treninge, tako da je to tudi enik velik plus. Novomeške atlete so utrujale predvsem dolge vožnje na treninge in nazaj. Ta čas bodo zdaj lahko koristneje porabili. Ja, je kar postila posledice tudi na tekmah, ko smo ponovat hodili v petek in v soboto smo imeli pol tekmo, pa smo prihajali domov šele ob 11. pol polnoči. Atleti dvorano že lahko uporabljajo, kolesarsko stezo pa končujejo v tednih. Gre za res osnovno infrastrukturo za vadbo, mi že planiramo tudi naslednje korake, koji ne bi zagotovili tudi ustrezne pomožne prostore, torej garderobe, tuše in vse druge tehnične prostore. Verjamem, da bomo to še v letošnjem letu naredili tudi nekaj pomembnih korakov. Dvoranska državna prvenstva bodo tako končno lahko potekala v Sloveniji, ljubitelji atletike pa si lahko obetajo tudi mednarodna tekmovanja. Mi smo že v pogovorih z Evropsko zvezo in pa tudi za Balkansko atletsko zvezo in pričakujemo v letu 2020, da se bo tukaj kot, dajmo reči, poskusno odvila Balkansko prvenstvo za mladince. Gotovo pa bodo temu sledila še druga.